V Proteusu opozarjajo na kršitve pri čiščenju bregov. Danes in jutri potekajo informativni dnevi. Prenovljena županska oddaja na vašem kanalu. Dobro večer. Vodno-gospodarsko podjetje Novo mesto, ki je zadolženo za vzdrževanje vodotokov, je minuli mesec začelo čistiti bregove Dobličice, Poturnščice in Selskega potoka v občini Črnomelj. Čiščenje je bilo potrebno, vendar ne na takšen način, so prepričani v Belokranjskem ekološkem društvu Proteus. Predpisi točno določajo, da se ne sme posekati obeh bregov nobenega vodotoka zaradi vodnih in obvodnih živali, ker jim s tem jemljemo kritje in varnost ter bistveno slabšamo pogoje za življenje in razmnoževanje, pravi predsednik Proteusa. Očitno to nekdo ni prebral in v postopku izdaje dovoljenja vodno-gospodarskemu podjetju se ni upošteval niti lovski zakon, niti zakon o vodah. Tako je dovoljenje upravne enote Črnomelj glasi na in dovoljuje poseg Dobličice v razdalji 1300 metrov na obeh bregovih. Društvo je kršitev prijavilo lovskemu inšpektorju, ki je včeraj obiskal delovišča, vendar, kot smo danes videli, del ni zaustavil. Smo pa ob Dobličici srečali ribiča, ki pravi. Mislim, da je to malo preveč radikalno trenutno, kar se dela. Moramo vedeti, da so tukaj tudi kar drstišča nekaterih ribjih vrst, ki tukaj živijo v tem delu, spravi v zgornjem delu reke Dobličice. Ne. Voda je naseljena tukaj s klenom, naseljenje tudi s potočno postrvjo. Ne. Mar se kdo tega ne ve, ampak ja, potočne postrvi imamo tukaj notri. Lani so opazili tudi veliko drstišče pletnic. Nažalost, zdaj je uničeno. Zdaj, kaj bo s tem drstom v letošnjem letu, bomo videli na koncu sezone. Poleg tega se tudi druge ribe iz spodnjega toka Dobličice selijo navzgor, ker iščejo prostore za drstenje, razlaga Levaj. Vemo, da drstišča so uničena in tudi s temi posegi se bojim, da bomo kakšno drstišče zgubili. Vsa zadeva se je zgodila zaradi malomarnega opravljanja službe. Sleče se je prišlo v postopku do neupoštevanja predpisov, izvajalce ni dobil točnih navodil in se je zgodilo, kar se je zgodilo. Nadaljna dela na takšen način pa bodo poskušali na vse načine zaustaviti, pravi Šuštarič. Krški občinski svet je potrdil prostorski načrt za gradnjo velike stanovanske soseske na Gmajni nad Leskovcem. Težava je, ker v enem delu tega območja, na Lokah, stoji 8 na črno zgrajenih romskih hiš. Amnesty International je zbral 810 podpisov za ureditev pravnega položaja romskih naselij Loke in Rimš, romski svetnik pa jih je na seji predal županu. 5 hektarjev veliko območje zazidalnega načrta je v zasebni lasti in nikoli ni bilo občinsko. Na manj kot hektar velikem obrobju so sporni romski domovi. Lastniki pravijo, da so pravico do te zemlje dobili njihovi predniki pred 70 leti od gozdnega gospodarstva. Romi z Lok bi se preselili, če bi imeli denar, a ne v kakšen romski geto. Da bi šli nekem drugam med vami, med ne Romi živeti, ampak sami pač ne moramo. Mi smo dogradili tiste šotore, smo pašli v te hiše. Zdaj gnarja je zmanjkalo žal, kriza je, dela ni za nas, otroci hodijo šolo, ampak ne naredijo osnovno šolo. Slabe navade se v romski skupnosti teže izkoreninijo, pravi romski svetnik, vendar so Loke dokaz, da v manjši skupnosti vleče dober zgled in bi tankajšnji Romi lahko sobivali med ostalimi občani, je prepričan župan. In čisto normalno sodelovali pri vsakdanjem življenju v tem in če komu potem tem prebivalcem privoščim to, da bi našli neko novo bivališče v bolj primernih bivanskih razmerah. Za rešitev njihovega statusa je Amnesty International decembra po Sloveniji zbiral podpise. Otroci iz 50 osnovnih šol in še drugi ljudi po maratonu, ki bi ti za človek je dan pravic, tako so zbirali tole. In so dali vrednosti tudi občini, da naj občina poskrbi za te živeče ljudi, za Rimš in Loke. Moje stališče je tako, da bi lahko Amnesty International že v tem času zbiral sredstva za to in bi dejansko danes že lahko za eno družino ali dve poskrbeli, kajti toliko podpisov bi lahko tudi določen denar prineslo.
Občina težave ni dolžna reševati z lastnim proračunskim denarjem, je pa z odlokom o zazidalnem načrtu Gmajna delno zaščitila Rome, se gradnje ni možno začeti, dokler vlagatelj ne bo poskrbel za njihovo selitev. Na srednjih in višjih šolah ter visokošolskih zavodih današnji in jutrišnji dan namenjajo posredovanju koristnih informacij bodočim dijakom in študentom. Osnovnošolci so dopoldne množično obiskali tudi novomeški šolski center, kjer so se pozanimali o vsebini izobraževalnih programov, obšolskih dejavnostih, mednarodnih izmenjavah ter možnostih nadaljnega šolanja in zaposlitve. Najprej smo pokukali na predstavitev programa tehniške gimnazije. Dobrodošlo za devetošolce je to, da jim lahko svetujejo zdajšnji dijaki. V bistvu sem zbirala med tehniško gimnazijo in pa športno gimnazijo, ker treniram rokomet. Ta gimnazija me je prepričala zato, ker je vsak dan je prijazno človeku. Ne vem, tudi podpirajo športnike, zelo dobro odnos je z učitelji. Da so profesori prijazni in pomagajo, je slišala tudi kandidatka za to šolo. Jaz sem zelo naravoslovni tip, tako za biologijo pa za kemijo. In tako da mi je program tukaj mi je bolj všeč kot na kateri drugi šoli. Tako da bi mi tlaj, mislim, da mi bi tlaj bolj koristilo kot drugje. Precej zanimanja je bilo zaznati tudi za programe strojništva. Zaenkrat sem si ogledal samo ta program za strojnega tehnika, ko me pa zanima, pol bom šel pa še kam pogledat, ne? Kateri program, recimo, kolebaš med katerim dvema, recimo? Med strojnim tehnikom pa za vzgojitla. Bodočemu dijaku so lahko pomoč pri odločitvi tudi starši. Bo prepuščate odločitev? Jomo, zakaj ne? Se ne moš nekaj usiljivati, mislim, ne? To je tako, ne? Koliko se odloči, tako je, ne? Jutri bodo vrata šolskega centra, kjer izvajajo več kot 30 izobraževalnih programov, spet odprli ob 9. uri. Po besedah direktorja Štefana Davida so za novo šolsko leto razpisali 1100 učnih mest. Ministrstvo in tudi šolski center načelno ne omejujemo na področju tehnike izobraževalne programe, pričakujemo pa dober vpis na področju tehnike, to se pravi strojništva, elektronike, računalništva, tehniške gimnazije in storitvenega dela. Predvsem zdravstva in kozmetike, zanimivi sta tudi kemija in farmacija. Novi program predšolske vzgoje, ki so ga prenesli iz Metlike, pa bo nedvomno poln, dodaja David. Številne bodoče dijake smo danes srečali tudi na Grmu Novo mesto, centru biotehnike in turizma, ki so množično prihajali na Sevno že kmalu po 8. uri zjutraj. Nekateri že vedo, kateri program bodo izbrali. Ker se rado ukvarjam s slaščičarstvom in bo šla tudi na slaščičarsko šolo. Pa pač nasplošno mi je bolj všeč podeželje, ne pa tako mesto ali pa kitazga. Pa pač narava, pa živali. Sanja že ima praktične izkušnje v peki slaščic. Že doma pečem te slaščice, pa tortice, pa kitazga, pa rad imam tudi sladkarije. Spet druge pa je odločitev za srednje šolanje na Bajnofu prepričalo veliko lepih besed o predmetniku in profesorjih. Veliko te naučijo, izveš veliko novega o življenju, o kmetijah, o živalih, o človeku, skratka vse o naravi. Šola ponuja na srednji ravni pestro paleto 2, 3 in 4 letnih programov, usmerjenih v kmetijstvo in podeželje. So v bistvu program v biotehniki in oskrbi, gospodar na podeželju ter kmetijsko-podjetniški tehnik, potem so programi hortikulture, vrtnar, cvetličar in hortikulturni tehnik v 3+2, programi živilstva, slaščičar in mesar, naravovarstveni tehnik in seveda program biotehniške gimnazije. Opažajo, da je v zadnjem času vse več zanimanja za programe na področju prehranske verige. Kar je nekako tudi odraz zavedanja družbe, da je prehrana tako rekoč tisti temelj, na kateri sloni tudi na nek način samostojnost države. Drugi razlog pa je gotovo tudi ta, da vedno bolj prihaja v ospredje zavedanje o pomenu lokalno predelane hrane. Sedanje učence 9. razredov so spremljali tudi starši. S hčerko se je informativnega dneva udeležil tudi Jože Turk iz Ribnice. Ja, tako je zdaj. Doma imamo kmetijo, ne, in da bi šlo naprej. Hčerka se je odločila za živinoma roda in tu naprej in smo šli v to zadevo, ne, da vidimo. Pa blize smo z Ribnice. Zavod Grm, Center biotehnike in turizma, sicer v tekočem šolskem letu obiskuje 920 dijakov in 230 študentov.
V Zvezi društev vinogradnikov Dolenjske ostajajo zvesti tradiciji in tudi letos pripravljajo največjo vinogradniško prireditev na Dolenjskem. Osrednje dogajanje v okviru 44. tedna cvička se bo med 6. in 8. majem odvijalo v Trebnjem. V organizaciji tedna cvička so združili moči vinogradniško-turistično društvo Čatež pod Zaplazom, društvo vinogradnikov Trebnjem in društvo vinogradnikov Lisec Dobrnič. Trebnje je nazadnje gostilo to prireditev leta 1983, zadnji dve leti pa je potekala v Kostanjevici na Krki. Kostanjevica je dve cvičkarije upravila absolutno na volonterskem delu in vsa čast in županu, prejšnjemu in sedanjemu in vsem tistim, ki so to pomagali speljati. A kljub vsemu taka prireditev nekaj stane. Trebanska občina bo za letošnjo namenila 35 000 evrov in si od nje marsikaj obeta. To je vložek v našo prepoznavnost, v naš turizem, v to, ker pač v tem trenutku se tudi menja generacija vinogradnikov, želimo si tudi, to se pravi, mlajših, da bi jih navdušili za vinogradništvo. Prvi dogodek v sklopu tedna cvička bo ocenjevanje vzorcev vin med 5. in 7. aprilom na Čatežu, osrednje tridnevno dogajanje pa se bo začelo v petek 6. maja s povorko vseh 32 vinogradniških društev Dolenjske. V večernem delu pa razglasitev kralja cvička 44. tedna in pa tudi razglasitev ambasadorja cvička. V soboto kot nekako višek te tridnevne prireditve je zagotovo izbor že letos 18. cvičkove princese. V srednjo prizorišče tedna cvička bo na prostoru pred občinsko stavbo, se pravi od hotela Opara pa do Šeligota. Tukaj lahko obiskovalci izkoristijo zeležniški prevoz, saj bo prizorišče oddaljeno cirka 100 metrov od zeležniške postaje. Sicer pa bo v soboto, 7. maja, na vrsti že 5. pohod po Slakovi poti. Štart bo ob 9. uri pri kmetijski šoli Grm v Bajnofu, ob 11. uri bo potem kulturni program pri spomeniku na Trški gori pri cerkvi in zaključek ob 14. uri spet ponovno na Bajnofu v kmetijski šoli, kjer se bo nadaljeval z revijo harmonikarskih skupin. Lani se je pohoda udeležilo približno 2000 ljudi, tokrat pa jih ob lepem vremenu pričakujejo še več. Oddaja Pokličite župana, ki je na sporedu televizije Vaš kanal že skoraj 15 let, bo dobila novo preobleko. Po novem se bo imenovala Županova ura in bo skoraj dvakrat daljša, z več zanimivimi in razgibanimi vsebinami ter z večjo možnostjo interakcije gledalcev. Tako bo oddaja postala za gledalce še zanimivejša. Se bodo redni pogovori z vodilnimi možmi in ženami občin jugovzhodne regije in tudi širše razdeljeni na več tematskih sklopov. Oddaja, ki je bila namenjena županom oziroma bo tudi v bodoče, je dobila novo preobleko predvsem z namenom daljšega časovnega obdobja, torej 1 ura. In sliši se dobro, ker so tudi naše zgodbe v našem mediju dobre, je to Županova ura. Župani bodo imeli tako 1 uro javno odprto pisarno, saj je bilo zanimanje za to oddajo in ta način interaktivne komunikacije vedno veliko. In pa tudi zato, ker bo imela številne nove rubrike, predvsem zbrane in osnovane na osnovi želja naših občanov, tako Dolenjske, Posavje kot Bele krajine. Pa ne samo jugovzhodne Slovenije, ampak v letošnjem letu tudi širše. Prva gostja bo črnomalska županja Mojca Čemas Stipanovič. Oddaja bo na sporedu to sredo. Županji sem že predstavila možnost, da lahko vodajo povabi svojega gosta in prepričana sem, da jo bo izkoristila. Verjamem pa, da bodo tudi občani občine Črnomelj izkoristili priložnost, da lahko na naš elektronski naslov pošljejo vprašanja, ki bi jih radi zastavili županji. Tukaj pa nastopite vi, dragi gledalci. Vaša vprašanja za županjo, na katere bo potem odgovorila v oddaji, lahko pošljete na naš elektronski naslov. Uredniki afna.tv@nm.si. Jih zastavite prek naše Facebook strani ali pokličite na telefonsko številko 041-388-503. Skupaj bomo tako ustvarili še boljšo oddajo. Zato izkoristite priložnost, da vašemu županu postavite vaše vprašanje. Hvala za pozornost in lahko noč.